Delavnice, ki jih izvajamo oziroma so izvedene s pomočjo zunanjih mentorjev, se mi zdi, da dajejo učiteljcem oziroma nasplošno vsem udeležencem širši spekter nekih znanj, orodij, ki jih lahko oni implementirajo oziroma jih lahko tudi jaz sama implementiram pri svojem delu. Umetniške zvrsti v izobraževanju se mi zdijo pogosto v obliki začimbe, ki lahko zelo popestri doživljanje učenja, pa tudi poučevanja. Večkrat bi si jih želeli za glavno jed ali pa vsaj za sladico. Veliko stvari o sebi še ne vemo in da se lahko naučiš nekaj novega. Naprimer, danes sem izvedel, da sem plesalec in da lahko to uporabim v bistvu tudi s svojimi učenci. Mislim, da je umetnost in kulturi, da so vrata odprta in da je veliko odvisno od učiteljev, kako jo sprejmejo. Torej, z tega vidika to, da se učitelji izobražujejo in jo puščajo naprej. Umetnost lahko prepletemo z vsemi segmenti pouka, se pravi, umetnost je vsepovsod, tudi v znanosti. Jaz to ves čas počnem, danes sem dobila nekaj novih smernic, nekaj novih idej, pa malo mogoče tudi izven svojih okvirjev. Bom spet šla, spet si bom drznila, kar mogoče včasih nekaj malo pozabljamo ali pa nočemo iz cone svojega udobja. Če bi neko teorijo predstavljali čez umetniško delo, da bi imeli nek primer, da bi si znali to predstavljati, bi bilo pač definitivno boljše. Moraš vedeti, s kako ciljno skupino delaš. Nisem starost, tudi odvisno je od vsakega človeka, kaj ga zanima, kaj ga ne, kaj se mu zdi pomembno. Če bo nekoga zanima, bo ful več truda vložil to, kot pa nekdo, ki pač ga ne zanima to. Ja, vedno so me zanimale te medpredmetne povezave, likovna, ples, balet, petje, igranje na glasbila. Vse to smo sedaj povezali in ugotovili smo marsikaj, od sinestezij do zvočnih barv, do tega, da se to lahko aplicira v šolski sistem, ki pa sploh še ni zavzetan. Te stvari. Drugače pa zelo prijetna delavnica, zelo prijetni ljudje. Sem že dolgo časa razmišljala o tem, kako bi združila impro, gib, likovnost, tako da jaz mislim, da današnje delavnice, da so super inspiracija in se mi že kar iskrijo ideje.